Komu naj primerjam ta rod, pravi Jezus v čudoviti priliki? Podoben je otrokom, ki posedajo po trgih in kličejo tovarišem: piskali smo vam, pa niste jo plesali, peli smo vam žalostinko, pa niste jokali. Odkje ta nemir, odkje ta stalno nezadovoljstvo, občutek, da smo prikrajšani? Pravijo, da je naše življenje v resnici podobno onemu velikemu stadionu, na katerem so tribune in mi lepo sedimo vsak na svojem stolu in gledamo v areno življenja. In običajno zelo dobro vemo, kako bi morali živeti drugi. Dobro vemo, kaj bi moral delati mož, žena, kaj bi moral narediti šef, sosed. Ali pa morda dobro vemo, kako bi bilo, če bi živeli v neki preteklosti, idealni, ko se nam zdi, da so ljudje morda lažje res živeli tam, kjer so bili in delali. Ali pa v prihodnosti. Toda le na našem mestu, kjer smo, se zdi, kakor da nas je nekdo prikrajšal. V resnici smo kakor otroci. Kakor otroci, zato Jezus reče, da smo kakor otroci. Otroci pa potrebujejo očeta in mamo. In ta svet je izgubil očeta, ko je v njega vstopil greh. In ko je na ta stadion življenja, v to areno vstopil greh, je na tej tekmi nastala panika. Ljudje drvijo proti izhodnim vratom. Nekoč sem sam doživel to paniko, ko smo se bližali izhodu. Ljudje so brezglavo tekali naprej, zadaj pa so ostajali na tleh tisti, ki so jih drugi pohodili. In Jezus začenja reševati svet ne pri izhodnih vratih, tam se ne da, ampak rajši na drugi strani, zadaj, med tistimi, ki so pohojeni. To je leto usmiljenja. In zakaj ta nemir? Zakaj smo nevoščljivi? Ker ni očeta. Zakaj se stalno primerjamo? Ker ni očeta. Zakaj smo jezni pod kožo na sebe in na druge? Ker ni očeta. Zakaj se nam zdi, da bi drugače živeli, če bi bili na drugi strani reke? Ker ni očeta. Jezus pa je prinesel res veselo novico. In kaj je ta vesela novica? Kako živeti na tej strani. Kako biti srečen tam, kjer si. Verjeti, da ima Bog s tabo načrte tam, kjer si in vse, kakor se ti je zgodilo. In ko boš sprejel to njegovo očetovo ljubezen, Jezus edini ima očeta in zato je zdržal na svojem mestu, ker je bil z očetom in s tem nas je odrešil. In ko boš sprejel njegovo kraljestvo, ki ti ga on prinaša, boš drugače videl ta današnji svet. Boš sredi te jeze in prikritega nasilja odkril eno veliko žejo po ljubezni, žejo po očetu in potem boš tudi drugače videl samega sebe. Boš usmiljen do sebe in usmiljen do drugih. To je leto usmiljenja in to ti želi Jezus podariti. Svet išče, kako bi bilo dobro živeti drugje, Jezus pa ti odpira pot, kako živeti tam, kjer si.